Pozdravljeni, sem Marja Milič in poslušate MoneyHow, prvi podcast o upravljanju denarja pri nas. Kakšno borzno leto je pred nami, zagotovo so zanimivi časi pred nami. O borzi v letu 2023 se bom pogovarjala s tremi borzniki, analitiki, upravljalci premoženja, skratka ena taka mešanca. Aleš Šoba, direktor sektorja upravljanja investicijskih skladov KBM Infond, Domen Granda, vodja analiz na LB skladi in Daniel Medved, direktor investicijskega bančništva na KBM. Zdravo! Zdravo! Lepo zdravje! Zdravo! Torej, a kar gremo v akcijo, borza 23, se pravi, kakšne so vaše napovedi, a ste vi že napovedi za vaše družbe že izdelali, ste jih že objavili? Domen, ki imaš? Ja, mi smo že, pa mislim, da po Alešu so tudi, a ne Aleš? Tudi, ja. Tudi, mi pa žal nimamo analitskega oddelka, tako da javno ne objavljamo. Smo v decembru, ta naš naložben mozaik, pa tudi en webinar je na spletni strani, tako da dostopen, če želi kdo se malo bolj poglobiti, pa preveriti naše napovedi. Jaz upam, da imate različne napovedi, da niste vsi da ne gledate vsi v isto smer, oziroma vsi v isto smer, ampak mogoče z malce drugačnimi očmi. No. A gremo kar direktno pogledati, kaj se dogaja, oziroma kako vidite dogajanje v letu 2023 na splošno na borzi, ste bikovsko razpoloženi, ponovadi upravljalci so kar precej bikovsko razpoloženi, je tokrat mogoče kaj drugače? A boš ti začel, Aleš, kot edini upravljalec tukaj? Ja, se nam vedno očitajo, ne, da smo vedno malo preveč optimistični, samo mislim, da na dolgi rok je optimizem vedno zmagoval. Tako da z tega vidika jaz tukaj nimam težav. Zakaj se tiče za leto 2023, po takem, rekel, dokaj težkem letu 2022, tako za delnice kot obveznice, rekel bi, me presenetilo, da bi še imeli eno negativno leto ali za oba naložbena razreda, tako za delnice kot obveznice. Je možno, imeli smo to, vemo, v začetku tisočletja, po tistem poku tehnološkega balona, drugače pa spremem, večino časa delnice rasta. Ne? Z tega vidika smo tudi, bi rekel, mi večino časa optimisti. Rekel, kaj je pomembno, mislim, kaj je po moje glavno sporočilo za 2023 je, da so sigurno izhodišča dosti bolj privlačna, ne samo za delnice, tudi za obveznice. Moramo vedeti, obveznice mi v zadnjih letih, pa verjetno tudi ostali kolegi, nismo mogli priporočati vlagateljem, vemo, negativne obrestne mere, negativni ti zahtevani donosi obveznic so bili enostavno neprivlačni, obveznice niso nudile tiste zaščite, ki jo navadno, ko prije do nekih pretresov na trgih in to se je tudi leto 2022 zgodilo. Delnice pa so bile, bi rekel, malenkost višja vrednotene kot zgodovini, zdaj pa smo nekje tam po tem letu nekako smo na nekih poprečnih vrednotenih za globalni indeks. Tako bi rekel, vlagatelji bodo dobili, bi rekel se, na dolgi rok tisti nek donos, ki so ga v preteklosti tam nekje 6% realno, tako da mi smo z tega vidika dokaj optimistični, je pa res kratkoročno, bo pa nek boj, bi rekel, med upadom inflacije, pa bi rekel, tem strahom pred recesijo. In zdaj prva dva tedna v leto sta enostavno gre ta v korist bistvo temu, da bo inflacija dokaj hitro upadla, pa tudi bi rekel, recesija, če se bo sploh zgodila, bo dokaj blaga. Ne? Vidimo, cene energentov v Evropi so kar strmo upadle v zadnjem mesecu dveh, tudi kitajsko gospodarstvo so v zadnjem mesecu, bi rekli, naredili popoln preobrat pri tej nični toleranci do COVID-a, tako da v bistvu so v zadnjih tednih informacije dokaj pozitivne in zaenkrat ta scenarij zmaguje, da mogoče ne bo tako hudo, kot so mogoče še 2-3 mesece nazaj, nekako tudi vsi analitiki pričakovali. Tako da nek zmerni optimizem za to leto, bi rekel, za dolgi rok pa bi rekel, dokaj dobra izhodišča za oba naložbena razreda praktično. Domen? Ja, tle mislim, da je Aleš zelo lepo povedal, se pravi, že če čist statistično gledamo, je verjetnost, da bo letos pozitivno leto večje od tiste, da bo negativno leto. Je pa tako, ne lahko vedno razmišljamo o nekih negativnih scenarijih, ampak pol na koncu ne bomo nikoli investirani. Ne. Vse nas letos predvsem skrbi, a ne, če bi začele neke domine padati, bi imeli neko hujšo recesijo ali pa druga možnost, ne, ob tem odpiranju Kitajske, a bomo zdaj videli, ne vem, zrad COVID-a, COVID situacije tam pri njih, vsi bolni, da bojo neke težave v dobavnih verigah, pol da se nadaljuje neko res divje okrevanje in nek pritisk na inflacijo, se pravi, da se lahko obrestne mere s trenutnih nivojev še povečajo, ne? To bi lahko bilo izrazito negativno, ampak to so vedno neka tveganja, ki jih vidimo, tudi verjetno obstajajo neki dogodki, ki se lahko zgodijo, negativno vplivajo, ampak zdaj, če gledamo res na nek srednji rok, je tako, ne, zdaj se sprašujem, kakšen točen bo ta let,
je tisto, kar je pač težko napovedati, ampak če gledamo naprej, je pa važen, tako kot je rekel Aleš, se pravi izhodišča, danes imamo nižja, na obvezniških trgih končno neka donosnost, tako da ja, sigurno okolje za investiranje je tudi po našem mnenju boljše kot v preteklem letu. Daniel, verjetno podobno, ne? Podobnega mnenja, naj mogoče še bi edino dodal k izhodiščem, ki ste jih podala Domen pa Aleš. Dejansko vemo, da so povezano z kapitalskimi trgi tudi vedno centralne banke, vemo, da se še dvigi obrestnih mer pričakujejo. Prvi dobri znaki in pozitivni so bili, ne, da se dejansko inflacija umirja. Seveda, na drugi strani, če gledamo čisto enostavno FED, daje poudarek temu, kar se bo tudi dogajalo na trgu delovne sile. Zaenkrat so podatki spodbudni, ampak vse skupaj nakazuje na to, ja, priča še bomo lahko dvigu obrestne mere, ampak nekako retorika gre v tej smeri, da z manjšimi koraki kot do sedaj, ne, kar pomeni, da bo nekako malo bolj predvidljivo okolje tudi z vidika obrestnih mer. Ne. In dejansko nekako z tega vidika se centralne banke malo bojijo prehitrih dvigov obrestnih mer, da vseeno ne bi preveč zadušile gospodarstvo in na koncu bi se lahko zgodila recesija, ampak trenutno vse pozitivno, tako da če se bo res umirilo dvigovanje obrestnih mer, bo tudi to pozitivno za delniške trge in naložbe. Seveda za obrestne mere pa smo že tako v pozitivnem okolju, glede na zadnje dvige. Ja, zelo ste pozitivno naravnani, bikovsko, tako kot v bistvu upravljalci in analitiki morate biti v tej panogi, a ne? V glavnem, ja, zdaj, kako omenjaš centralne banke, napoveduje se dejansko res z manjšim tempom bodo nadaljevali dvigovanje ključnih obrestnih mer, pa vendar, a se lahko zgodi kakšno presenečenje recimo? Jaz mislim, da glede na makroekonomske podatke, s katerimi smo seznanjeni in trenutno so v redu, ne pričakujemo nekih presenečenj po ekstremnem dvigu. Jaz mislim, da je predvsem pomembna retorika, ki bojo zavzeli in seveda od tega bo odvisni nadaljni koraki, ampak vse trenutno nakazuje na to, da bi lahko šli z počasnejšim tempom naprej kot do sedaj. A gremo biti malo bolj konkretni, pa gremo se dotakniti mogoče regije, katere regije se vam zdijo zanimive v letu 2023? Mogoče, če lahko začnemo, Aleš, boš ti... Ja, lahko. Pa v bistvu, po našem mnenju, zdaj smo imeli nekje 15 let, pa dobro, dominancije ameriških delnic, tako da vrednotenja so zunaj ZDA občutno nižja, mislim, vse so že bila v preteklih letih, pa ni prišlo do nekega preobrata. Mi mislimo, da okolje je zdaj temu nekako naklonjeno, tako da trgi zunaj ZDA so nedvomno bolj privlačni, Evropa, trgi v razvoju, Japonska, se pravi, imajo tam 30-40 diskont v samih vrednotenih, pa bi rekel tudi ostale zadeve, recimo šipkejši dolar, ko spremljamo v zadnjih treh mesecih, vidimo, ko dolar nekako zgublja na vrednosti, tudi zgodovinsko je bilo tako, trgi zunaj ZDA nekako pridobivajo, tako da pa tudi ta raz, bi rekel, zadnjo leto, vemo, Kitajska je imela ogromno težav, ne, torej ne samo zaradi COVID-a, tudi v njihovem nepremičninskem sektoru. Mislimo, da to odpiranje njihovega gospodarstva, res da prvo četrtletje bodo težave, vemo, ogromno bo zdaj obolelih zaradi COVID-a, pa bo negativno vplivalo vse kratkoročno njihovo gospodarsko aktivnost, ampak tekom leta se bo to nekako odpravilo, tako da jaz mislim, da do konca leta bo kitajsko gospodarstvo močno okrevalo in to bo nekako tudi bolj pozitivno, bi rekel, za trge, za gospodarstva zunaj ZDA, ki so nekako bolj vezani na kitajsko gospodarstvo, predvsem Evropa. Tako da jaz mislim, da ta kombinacija nekako više rasti zunaj ZDA, bi rekel, nižjih vrednoten, šipkejšega dolarja nekako govori, da bi bili vsaj regije zunaj ZDA bolj, bi rekel, tudi to se dogaja zadnje tri mesece, nekako bolj donosne kot pa ameriške delnice, ki se pravi, imele so res 15 let popolne dominance, pa mislim, da je tudi čas za neki daljši preobrat. Zdaj, ameriški trg, če gledava glavne indekse, so upadli v enem letu za 20%, mogoče malo več, zodvisno, kateri indeks gledamo, pa se to ne zdi zanimivo izhodišče za investiranje ponovno na ameriškem trgu? Se moče se narobe razumem, v bistvu so po tem prevrednotenju vsi, bi rekel, vsi segmenti trga bolj privlačni. Ne? Tudi ameriške delnice dobro kotirajo za nekje dober 17-kratnik dobička pričakovanja, kar je malenkost nad povprečje, ne moram pa govoriti o neki brutalni precenjenosti. Tako da, ampak bi rekel, pač trgi zunaj ZDA so pač bolj privlačni. So pa sigurno, bi rekel, ameriške delnice,
ko mi nekako gledamo te pričakovanja donose, ne gre za velika odstopanja v korist, bi rekel, trgu zunaj, zda gre za mogoče kakšen odstotek dva na leto. Ne? Tako da, zaradi tega, da ne bi sploh v ameriške delnice investiral, to sploh ni moje, bi rekel, sporočilo, ampak da mogoče manjši delež kot v nekem globalnem indeksu, kjer so pa mogoče te utežiži šle tam 60-65%, kar pa mogoče celo po našem mnenju preveč za nek globalen razpršen portfelj. Zdaj, ko omenjaš trge v razvoju, se lahko tukaj malo bolj specifičen, ker trge v razvoju po definiciji so Kitajska, Rusija, Brazilija, Indija. Ja, bi rekel Kitajska, nedvomno trg, kjer smo mi, bi rekel, bolj optimistični, nekako so ostali, ampak smo bolj optimistični. Kitajska je imela dve leti brutalnega padca na delniških trgih. Jaz mislim, vrednotenja so občutno nižjam kot pa recimo na ostalih trgih, pa bi rekel vsi ti ta negativni sentiment, ki je nastal, torej vemo lani, ne vem, tam marca, aprila, da je bilo, da so skoraj uninvestable, torej da se ne da v njih investirati, jaz mislim, da je to bilo pretiravanje in da smo oktobra, ko je bil ta kongres, nekako tudi videli kapitulacijo, torej res tisti popoln pesimizem in takrat dalje imamo nek močnejši odboj kitajskih delnic, tako da se pravim, gospodarstvo njihovo bolj okrevalo, ta pritisk regulatorjev se je nekako zaključil, predvsem na ta internetna podjetja in tudi vrednotenja, bi rekel, so občutno nižja. Tako da mi vidimo tukaj, kot kitajske delnice bi lahko bile tisto pozitivno presnečenje, kar pa se pravim, se že nekako od oktobra tudi dogaja. Domen, se strinjaš? Ja, dejstvo je, ne. Tukaj imamo res dva različna svetova za investirati. Ne. Imamo nek ZDA, Združene države Amerike, super podjetji, super okoljem, ampak tudi s premijskim vrednotenjem napram ostalmo. Zdaj, ključno vprašanje tukaj je, kaj se bo dogajalo naprej. Ne, videli smo na tehnoloških oziroma teh visoko rastočih podjetjih, kako se je kar naenkrat začela premija zmanjšati, ko smo imeli dvig obrestnih mer. In kadar nekaj kupujemo s premijo, je to lahko sploh za nekega mogoče srednjeročnega investitorja dost nevarno. Ne. Se pravi, recimo v Ameriki nekdo mora čakati 20 let, da bo dobil svoje dobičke nazaj med tem, ko recimo v Evropi manj kot 15 let. Ne. Tako da tisto je, to je tista ključna razlika, ko nekdo ve, ko vstop v zgodbo. Tle dejstvo je tudi glede Kitajske, smo mi zelo podobnega mnenja kot Aleš, ne, se pravi, zakaj? Zaradi tega, ker smo videli v, na primeru ostalega sveta, kaj se zgodi, ko se enkrat res te ukrepe opusti. Je pa dejstvo, da na Kitajskem, recimo se na drug stran, so pa obstajajo tudi tveganja. Ne? Se pravi, lahko dobimo večjo nagrado, treba se pa zavedati, da obstaja možnost, da nekega geopolitičnega konflikta s Tajvanom, vedno več moči je v eni osebi, ZDA tudi nekako si ne želijo razvoja Kitajske in agresivno napadajo v bistvu to. Ne? Tako da to so vse neke stvari, ko so tveganja, ampak ja, za tiste pogumne, je treba se zavedati, da govorimo o nekih kitajskih tehnoloških podjetij, ki so zelo zanimive, dosegajo tudi srednji kitajski sloj, kar predstavlja lepo priložnost in mislim, da za nek srednjeročen, dolgoročen portfelj sem jaz tudi mnenja, da neko nadpoprečno izpostavljenost je zelo zanimiva za neke nadpoprečne donose. A si lahko konkreten, ko govoriš o tehnoloških kitajskih podjetjih, o katerih govoriš? Predvsem, tle je ključno, da so te največja. Ne? Zdaj, ti Marja veš, ne, da pri nas sem jaz kot vodja analiz in konkretno lih podjetij na žalost ne smemo komentirati, ker moramo dati prioriteto predvsem našim varčevalcem v skladih. Ne? Tako da na žalost tle konkretnih podjetij jaz kot vodja analiz v družbi za upravljanje ne moram komentirati. No, jih pa mogoče lahko Daniel komentira, se kecam. Mogoče se bi malo vrnil nazaj, Alešu pa Domenu, glede številk, recimo, če pogledamo čisto z drugega vidika razmerje med ceno in dobičkom, ne, recimo na S&P je razmerje med ceno in dobičkom okrog 19, če pogledamo potem recimo DAX kot en izmed vodilnih evropskih indeksov, je to razmerje 14, ne, ko sta pa omenjala Domen in Aleš dejansko kitajske delnice, če pa pogledamo ta številko pri Hang Sengu, pa vidimo trenutno dejansko 7,8 ali pa bom rekli okrog 8, ne, in to potrjuje to dejstvo, da so te delnice, bom rekel predvsem v azijskem delu cenejše, ne, tako kot je Domen tudi omenil z razlogom, ne, ker obstajajo pa ta geopolitična tveganja, vemo, da se je zgodila ukrajinska kriza, pa vemo, kaj se dogaja tam. Ne, in če se kaj podobnega zgodi, bom rekel, ta trenja med Tajvanom pa Kitajsko, pa dejansko namere, ki jih je gospod Xi napovedal ob sprejetju mandata, ne, da pač se lahko Tajvan
pridruži Kitajski, če se bo te tenzije povečevali, je potem to vrednotenje temu primerno in se zelo še lahko zniža. Ne? Na drugi strani pa mogoče bi dodal še k temu dividendne donosnosti, ne? Recimo dividendna donosnost na S&P je v tem trenutku 1,7%, recimo na DAX imamo dividendno donosnost okrog 3,4%, na dejansko na Hang Sengu pa je ta dividendna donosnost okrog 3%. Ne? In če bom rekel to primerjamo, vidimo, da je tudi, bom rekel res, Kitajska ena izmed zanimivejših trgov, ne? Seveda, za eno zvezdico, če se ne zgodi, kaj v Tajvanu. Ja, ta zvezdica je zelo, zelo pomembna, ne? Ker tako. Če se zgodi, ajde, gremo preigrati scenarij, kaj pa če se zgodi recimo, kaj to pomeni? Potem takoj prodaj vse kitajske delnice. Tudi bi rekel nasplošno, ja. Ne, to bi bil pa, mislim, če je Rusija bila nek šok, pa bi to bilo nekaj krat večje. Ne. Tako da v takem primeru, da prije do tega, mislim, že tudi samo neke blokade tam, bi rekel, pomorske, Tajvana, bi bilo zelo negativen šok. Jaz mislim, da bi sentiment bil tak negativen, da bi lahko paci bili kar občutni, ne, 20, 30, 40, jaz mislim, da bi na kitajske delnice videli. Tako da, če prije tega dogodka, pa sve to pa tveganje, ki ga tudi Domen omenil, ne, zato pa je tudi premija za tveganje višja v teh delnicah in če se to zgodi, potem se pravim, jasno, kaj bi se zgodilo. Veliki paci, tudi zahodni trgi, tudi ameriške delnice, evropske bi bile na slabšem, tako da tudi tu bi videli občutnejše pace. Ne. Ampak jasno optimist, pa upam, da do tega ne bo prišlo, jaz mislim, da so vsi dovolj razsodni, da je to res verjetno preveliko tveganje za cel svet, ne, da bi se ZDA in Kitajska okrog Tajvana vpadla v neki večji konflikt, ne, ja, tako da to mislim, da je dejstvo, ne. Ja, zdaj, ko govoriš o razsodnosti, smo videli scenarij iz februarja 2022, je ta razsodnost malo odpovedala pri nekaterih, ne. Tako da prišil pa ne vemo. Ne. Ši je zdaj že tretji mandat, prišel na položaj, obdal se je z somišljeniki, ne, tako da ne vemo. Ne vemo, ne, to je res, ne, ampak se pravim, če bil pesimist, potem nikoli ne bi investiral v delnice na splošno, ne, ker se pravim, ta scenarij ne bi bil dober tudi ne za preostali svet, za ostale delniške trge, ne, tako da, se pravim, zgodovina je dolga teh pretresov, teh šokov, na koncu se vedno, bi rekel, so delniški trgi nekako popravili, predvsem tukaj vemo v zahodnem svetu, se tudi zadnjih 100 let smo imeli ogromno šoko, se tako te prej tudi Domen razlagal, če bi vsako tveganje potencialno nekako upoštevali, potem nikoli ne bi vlagal v delnice. Ne. Tako da tudi zadnjih 20 let smo imeli ogromno teh od finančne krize, evropske dolžniške krize, potem tudi pandemija, mislim, ki nismo videli 100 let na koncu, pa če si pogledal, pa si delniške trge, pa si bi občutno više, se pravim, pa če to del te igre, ne, ki jo pač sprejmeš, ko investiraš na delniške trge. Se strinjam. A gremo mogoče se dotakniti panog? Kako gledate na panoge lansko leto oziroma v leto 2022 je kraljevala ena panoga in je bila tudi edina zeleno obarvana? Kako pa letos? Pa tukaj podobna zgodba, recimo, ko smo videli recimo dominanca ameriške delnice, smo imeli podobno predvsem zaradi tehnoloških delnic. Tukaj v leto 2022 je končno prišlo do tega večjega obrata, se tudi growth value, recimo delnice, pač ta segment se nekako obrnil, krevala je energija, vemo tudi zaradi energetske krize, pa tudi zaradi tega, ker so bila vrednotenja izjemno nizka, ne, v tem sektorju. Zdaj se pravim, to se je že nekako nakazovalo v preteklih letih, jaz se spomnim, leta 2020 smo gledali, kak je Zoom postal več vreden kot Exxon Mobil, torej največje podjetje na trgu energije. Takrat je Zoom bil vreden 160 milijard, Exxon pa je padal pod to nekje na 140 milijard. Ne. Zdaj, ko gledamo nazaj, se nam to zdi bizarno, kak je sploh lahko prišlo do tega. Ne. Podjetje, torej Exxon bo letos imel 400 milijard prihodkov, Zoom pa 4 milijarde, ne. Torej 100-krat manj, pa je bil takrat več vreden. Ne. Ampak to se je zdaj nekako potem leto 2022, pa že malinko sprej, nekako uredilo. Exxon je vreden znova 400 milijard, Zoom je vreden 20 milijard, en kotira, torej Zoom pri 20-kratniku dobička, Exxon pri 10-kratniku še vedno, tako da bi rekel, ta pok nekih teh segmentov se nekako zgodil, pok teh balončkov, tako da nekih takih, bi rekel, ekstremnih primerov več nimamo na trgu, bi pa rekel, da vseeno, da bi tehnologija nekako dalje dominirala, pa po našem mnenju ni verjetno, ne bom rekel, da so zdaj tehnološke delnice so še vedno pomemben del portfelja, ampak da bi se ponovilo preteklo desetletje, pa mi dvomimo. Tako da vseeno mi tu dajemo nekako prednost ostalim sektorjem.
letu 2022 so znova postala pomembna vrednotina in če se bo to nekako nadaljevalo, potem so še vedno sektori, predvsem ta stara ekonomija, ne vem, banke, surovinski sektor, energetski sektor, so še vedno videti izrazito podcenjeni. Ne? Bi pa rekel, da tukaj pomembno vlogo odigrala tudi obrestne mere, ki so se pač v letu 2022 smo videli veliko prevrednotenje, ki so najbolj negativno vplivali na pač te najbolj visoko vrednotene delnice. Zdaj tega več ne bo naprej, tako da tega pritiska na grov delnice več ne bo, ampak vseeno bi rekel malo bolj sektori, ki so malo bolj velje, kot sem predajal, bojo verjetno v ospredju. Ne? Ampak ni pa več teh, bi rekel, izjemnega bi rekel, razlik, ki so bili mogoče takoj po pandemiji. Domen, kako ti vidiš panoge? Tle mislim, da je, kar se tiče tehnologije, mislim, da je tle tudi zelo pomemben faktor obrestnih mer in trendov. Ne? Če smo zdaj, tukaj smo si tudi mi postavljali vprašanja, gremo zdaj v nek srednjeročni pogled, da bomo spet raj kupovali podjetja, ko so cenejša, ali bo del te premije ostal. Mislim, da zraven mi malo drugače razmišljamo, ker mislimo, da del teh premijskih vrednoten, ki je nastal, pa se je zdaj znižal, bo obstal. Zakaj? Ker se je ugotovil, da kadar gledamo ta value, moramo tudi ovrednotiti bodočo rast podjetja. Ne? Tako da in kukar mi danes gledamo, tudi mi smo malo bolj izpostavljeni oziroma nam je tehnologija kot sektor zdaj bolj všeč kot prej. Ne? Mislimo, da še ni rekla zadnje besede, ne? Predvsem tudi z tega naslova, da obstaja tudi scenarij, da se bo recimo inflacija celo znižala hitrejš od pričakovanj in to bi bilo zelo pozitivno. Hkrati tudi, ne vem, tehnologija je zna biti zelo solidna tudi v obdobju neke recesije, a ne, ker ni tako ciklično naravnana. Tako da z tega naslova mislimo, da tukaj za tiste sploh, ki tudi malo na daljši rok gledajo, a ne, so se pojavile priložnosti, da dobijo neka zanimiva podjetja pač na nekih razprodajah. A ne. Tako da z tega vidika je to neka priložnost, a ne, je pa spet treba biti selektiven. A ne. Ker recimo, če gledamo neko Teslo, a ne, tam so šle tudi, tako kot je rekel, ali so šle evaluacije res adio, a ne, smo se sam spraševali, ampak stranke so še zmerja, zakaj nimate, če skos raste, ja, pač preprosto nimamo, zaradi tega, ker vemo, da to ne bo pil vode na dolgi rok, a ne, in vročih zgodb se ne gremo. In tudi danes, ko še gledamo, še zmer se sprašujemo, a bo to zdaj neko tehnološke podjetje, pa bo v bistvu ta evaluacija mogoče lahko ostala, ali gre samo za proizvajalca vozila. Ne? Tako da tudi če pol vsem tem paco. Ne? Tako da klej treba biti kar malo tudi selektiven. Ne? Tako da ja, drugač pa, kar se tiče teh surovin, je pa seveda, še zmer so zanimiva zaščita pred morebitno inflacijo. Ne? Tudi jaz se bojim, da mogoče nas čaka preostanek zime malo bolj hladen, tako da še energetska kriza ni rekla zadnje besede. Ne? Še zmer gre Nemčija iz 40% odvisnosti od ruskega plina na 0%, ne bo to treba nadoknadati, zraven pa Kitajska okreva oziroma bo okrevala, bo več poprašvala. Tako da, ja, tukaj bomo pa videli, se bo mogoče vzpostavil nek surovinski super cikl oziroma se bo ta rast nadaljevala, ampak ja, valuacije kljub trenutnim rastem ostajajo zanimive tudi v tem sektorju. Ja, Goldman Sachs se mi zdi, da je glih prejšnji teden se mi zdi, da je celo napovedal, da je pred nami super surovinski cikl. Daniel, kaj ti misliš? V bistvu zgodba je ta, ne? Mislim, že prej smo izpostavili tveganja, ki obstajajo, ne? In dejansko, če bomo se izvili iz možnosti recesije, da bo res ta zelo blaga oziroma se bomo le dotaknili, je seveda to mogoče. Ne? Se smo, bom rekel, če pogledam trenutno obdobje, na eni strani proizvodnja je bila na visokih nivojih, zaposlenost je bila polna, bom rekel, v bistvu pomanjkanje delovne sile in to dejansko vrti celi krog popraševanja po surovinah. Ne? Tako v industriji, gradbeništvu in v ostalih panogah. Mogoče pa še bi k vsem tem dejansko panogam dodal zdravstvo. Ne? Zdravstvo dejansko je zdravstvo, farmacija je, bom rekel, z vidika staranja prebivalstva, z mojega vidika vedno aktualna tema, ne, kar se tudi izkazalo v zadnjih obdobjih. Res da v času rasti ne dosega ekstremnih rasti razvoj v času COVID-a z nekaj izjemami, nekaj podjetij, ki so bile v to vključene, ampak kakorkoli zadevo obrnemo, vsi se staramo, prebivalstvo se svetovno stara in temu se bo popraševanje tudi na tem področju povečalo, tako da zdravstvo je vedno ena,
bom rekel, zanimiva panoga, ki jo je potrebno dodati v portfelj. Zdaj ste že parkrat omenili pomanjkanje delovne sile. To je izredno velik problem v marsikateri panogi. Ali to lahko odigra pomembno vlogo v prihodnosti? Recimo imamo problem z demografijo, prebivalstvo se stara, imamo premalo delovne sile. In če gremo potem še en korak naprej, ni čudnega, da se iščejo razne rešitve v umetni inteligenci. To nas ne bo več. Ja, jaz mislim, dobro, če bom jaz te kar začel. Ja, demografska slika, pa v bistvu to pomanjkanje, bi rekel, delovno aktivnega prebivalstva, to je po mojem mnenju, pa po našem mnenju, nekako verjetno največja strukturna težava, preko sploh globalnega gospodarstva. Ne. Tako da ni to samo problem v zahodnem svetu, je tudi problem na Kitajskem. Ne. Torej projekcija že, ko sem gledal projekcije kitajskega, te delovne aktivnega prebivalstva, kako naj bi se gibala, jaz mislim, da bi naj upadlo iz milijarde na 600 milijonov do konca tega stoletja. Ne. Tako da to gre za kar, preko kar velik primanjkljaj, preko potencijalnih zaposlenih. Vse Slovenija isto doživlja, jaz mislim, da smo že pred leti govorili, da se letno umakne 10.000 delovno aktivnih, se zmanjša. Ne, tak da. In to zdaj vsi opažamo. Ne, nekako gremo po sledeh Japonske, ki vemo, število prebivalstva se zmanjšuje, ampak brezposelnost je skozi nizka. Tako da ni več tistih kriz, ko prije recesija, da bi nekako stopnja brezposelnosti ful narasla, sploh ne naraste. Tako da po mojem podobno na zahodnem svetu, pa tudi teh Kitajska, pa teh nekako prihodne težave, torej ko bo recesija prišla, jaz pa ne vidim, da bi nekako močno narasla stopnja brezposelnosti. Bo to neki kronični problem, ne? In to sigurno zmanjšuje potencijalno gospodarsko rast. Ne? To je nedvomno, pa tudi je verjetno inflacijsko. Ne? Jaz, mislim, po mojem mnenju je inflacijsko, ne? Ker tu so vedno bile debate, kaj pomeni to starajoče prebivalstvo. Jaz sem bil vedno bolj v taboru, da pomanjkanje kadra, pa boj za njih bo pomenil više plače, pa bo deloval inflacijsko. Ne? In če vemo, da imajo podjetja trenutno še vedno rekordne profitne marže, jaz mislim, da bo večji del moral iti zaposlenim, ne, in da bo to pomenilo tudi pritisk na marže. Ne. Tako da je tu, mislim, več dejavnik, kako bo ta demografija vplivala. Ne. Je pa to sigurno največji nek strukturni problem, ki ga vidim. Zdaj, če to deluje inflacijsko, to že vidimo, da dejansko tudi deluje inflacijsko, smo trenutno v okolju povišene inflacije, ali dejansko obstaja scenarij, da se približamo te ciljni inflacije, kateri ciljajo centralne banke 2% v nekem doglednem času. A je to sploh zdaj na mizi v recimo roku nekaj let? Pa mislim, vse je možno. Samo mislim, tudi centralne banke, se to je bilo vedno govora, ne? Ali je ta stopnja 2% moče celo prenisko nastavljena. Govori se dosti, da bi tudi se nekako centralne banke, seveda zdaj ne morajo v tem okolju tega povedati, ampak nekako zadovoljile tudi tam s 3-4% inflacijo, ki je bila po določenih študijah še vedno inflacija, ki ni previsoka, da bi nekako vplivala na odločitve tako podjetij kot tudi, bi rekel, potrošnikov. Ne? Tako da, jaz mislim, glede na strukturne težave, ki jih ima poleg demografije, imamo še tudi deglobalizacijo, pa tudi to zeleno transformacijo, da se bo centralne banke nekako zadovoljile tudi z inflacijo, ki bo višja od 2%. Ampak mislim, da v tem okolju, ko se bojujejo z inflacijo, ki je zdaj šla predaleč v lanskem letu, ne, ne bodo, bi rekel, teh nekih ciljev spreminjale. Ampak, se pravim, ni nujno, da prije na 1-2%, pa bo centralne banke bila manj zadovoljne s tem, kar so dosegle. Ne? Tak da. A gremo mogoče kar naprej, zdaj v okolju povišene inflacije je v preteklosti delova, je bil nekako zaščita, plemenite kovine so bile nekako zaščita pred povišeno inflacijo. Kaj se dogaja zdaj s plemenitimi kovinami, kaj lahko pričakujemo letos, Daniel, bi mogoče ti povedal? Mislim, če gledamo, plemenite kovine so bile vedno varno prebivališče, ne? S tem, da v Evropi imamo še vedno treba vkalkulirati zraven razmerje euro-dolar, ne? In če to razmerje dejansko prištejemo k temu, ugotovimo, da v bistvu plemenite kovine na 10 let ni bilo bistvenih premikov, ne? Jaz vedno pravim tako, ne, da ja, plemenite kovine ja, kot del portfelja, vendar kot, ne, kot začimbo ali pa recimo tam do 5%, zdaj pa, da bi pa recimo bila sprememba v portfelju, da se bi nekdo odločil pa 30% v zlato, ker bo jo pa plemenite kovine dejansko premagovale delnice oziroma ostale naložbene razrede, pa dejansko z mojega vidika dvomim, da bodo. Je pa vedno to kot ena začimba lahko portfelju. Ne? Danes zjutraj sem brala en komentar, na Bloombergu bil objavljen, da je zdaj pravi čas za nakup zlata. Domen, kaj si ti misliš o tem? Jaz bi tistmu poslal 200-letno zgodovino zlata, delnic, obveznic, kjer je zelo jasno razvidno, se pravi, okay, zlato je bil na ravni inflacije, ne,
medtem, ko delnice, obveznice nekaj ustvarjajo. Ne. Se pravi, dejstvo je, ja, delnice, obveznice imajo neka tveganja, ampak na drug stran, kupaš obveznico, dobiš obresti, kupaš delnico, dobiš dividende, a ne tega pa zlato nimaš, samo neko kovino, na koncu moraš pa še strošek sefa plačati, a ne. Tako da, če ga imaš ja, v sefu. Če ne, tega ja, pa lopov lahko krade, a ne, ker smo imeli tudi pred leti 2011, so je bilo ful, ne, to, bilo to je tisto, ne, pa pa nekdo kup zlato, pa ga ima doma spravljen, pa ga ukradejo, pa, pa a ne, treba to upoštevati, a ne, se pravi, strošek sefa je, je nuja, ne. Tako da, ja, z tega vidika, ne, tudi treba se jih vprašati, ne, če, če pričakujemo recimo zdaj v letošnjem letu, moramo vedeti, da mi imamo trenutno, smo imeli surovine že zelo visoke in smo zelo visokih nivojev štartali, ne, se pravi, kar se tiče inflacije. Ne, in primerjalno gledano, če se bo inflacija znižvala jaz v letošnjem letu, tako kot se pričakuje, pol ne vidim nekega velikega potencijala za zlato, je pa dejstvo, ne, če bi se zgodil nek geopolitični konflikt, bo pa, bo pa spet zlato tist, ki bo zanimivo. Ne. Kar je tudi za zlato bi bil zanimiv v primeru neke, neke hujše globalne krize, a ne, da bi se spraševalo ustreznosti finančnega sistema, kot smo se 2008, ampak tega mi trenutno ne pričakujemo, tako da z tega vidika, ja, kot, če smo optimistični za delnice, obveznice in če gledamo 200-letno zgodovino za nazaj, kako so se razredi odrezali, mislim, da, da je, je ok dopolnitev z vidika razpršitve, a ne nekih tveganj, ampak nasplošno pa, pa so delnice pa obveznice tisto naložbeni razred, ki ga bi jaz posamezniku priporočal. Recesija. Nekaj smo že to recesijo omenjali danes, Aleš, ti si povedal, da je nekako pričakujete, da ne bo, da bo bolj milejša oblika, blaga, ja, blaga oblika recesije. Napovedi v bistvu analitikov na Bloombergu za 12 mesecev so kar precej visoka, v Evropi 80%, tudi Amerika se mi zdi, da je relativno kar precej visoka. 65, ja, še zmer kar precej visok odstotek. Torej, kaj bo, če pride, oziroma rekel si blaga recesija, ampak vsem, ne, kdaj lahko pričakujemo, kakšna bo ta, kako nas bo kot male vlagatelje recesija prizadela? To je res tako malo, malo je smešno. To je bistvo nekako najbolj pričakovana recesija v zgodovini. Torej vsi pričakujejo, da se bo zgodila. Teda ne je bilo čisto neobičajnega, da bi se na koncu izognila. Oziroma je bila taka recesija, da je sploh ne bi bistveno občutili. Ne. Tak, jaz mislim, ti dogodki, ki grejo zdaj v začetku leta, se tako sem že omenil, nekako pade cen energentov v Evropi, ki odpiranje kitajskega gospodarstva, upad inflacije, ki bo nekako tudi vplival, da bo centralne banke malo agresivno, nekako grejo vprit temu, da bo tudi, bi rekel, gospodarska slika se izboljšala. Zdaj jaz pričakujem nekako dvige teh napovedi, kaj bi rekel, gospodarske rasti v prihodnjih mesecih, tako za Evropo kot za ZDA. Se pravim, če pa tudi pride do recesije, pa, pa vsi imamo v mislih to 2008, ko smo res imeli finančno krizo, ampak zdaj ni teh nekih, bi rekel, kot pravijo, neravnovesi. Torej, poslovne banke so zdrave, potrošnik ni visoko zadolžen, podjetja tudi mislim, da niso bistveno zadolžena, tako da ni nekih, se pravim, ni nekih ekstremov, ne, ki bi potem lahko sprožili neko večjo globjo krizo, ne, z tega vidika. Tako da tudi, če pride do recesije, jaz mislim, da nekih bistvenega šoka dodatnega za delniške trge, ko smo ga že videli, recimo 2022, ne bi smeli videti, vemo, od vrha do dna so takrat ameriške delnice izgubile 25%, nekje tam mislim, da je bilo dno oktobra, ne, poprečni tam, ko pa so recesije, pa poprečno nekje delnice opadajo okrog 30%. Da smo se zelo blizu temu približali, kar se v neki, bi rekel, poprečni recesiji tudi zgodi. Tako da, bi rekel, najslabši scenarij, da res malo hujša recesija, pa dobički malo bolj bistveno opadajo, potem lahko gremo niže, kot smo bili recimo junija, oktobra 2022, ampak kakih 10% niže od tistih nivojev. Zdaj, to, tako ti praviš, tako ti vidiš situacijo, ampak dejansko se kaže malo drugačna situacija, ker so številna podjetja že začela z masovnim odpuščanjem. Se pravi, se pripravljajo na nek scenarij. Ne? Samo delniški trgi vedno gledajo naprej. Ne? Jaz mislim, da vse, ko pogledamo pretekle recesije, pa to vemo, da delniški trgi dosežejo dno tam 6 do 9 mesecev prej, preden dobički dosežejo dno. Tako da, če se zdaj podjetja pripravljajo, da bo čez 6 do 9 mesecev slabše poslovanje, nekako trgi so, bi naj že to vkalkulirali. Vse, če mi smo nekako tudi mozaiko podali primer 70, torej leta 74, ki je pač vsi
primerjave dela z 70 leti in vemo, ko je inflacija tam dosegla vrh sredi oziroma konec leta 74, tudi delnice dosegle dno in začele naraščati. Čeprav je bilo v bistvu potem, bi rekel, brezposelnost se še višala, dobički so padali, ampak to ni bilo več pomembno. Ne? Delnice, tam je bilo ključno samo, kaj bo z inflacijo, kaj bo z obrestnimi merami in ko inflacija začela se zniževati, ko so pol centralne banke začele zniževati obrestno mero, je to bilo za delnice dovolj in niso se več obremenjevali s tem, da so dobički še dodatno padli, da se brezposelnost povečuje. In se pravi, podobno je zdaj, jaz mislim, da je inflacija res tisto bolj pomembno gonilo v tem ciklu, kot pa mogoče recesija pa gospodarska rast. Tako da, če bo res tu upad inflacije hitrejši, kar pomeni, da bo tudi centralne banke, se pravi, ne bodo potrebovali biti tako agresivne, potem bo to mogoče bolj pomemben faktor za delniške trge, kot pa recesija pa padci dobičkov, ki se pravi, blagi padec dobičko je po moje smo že nekako tako ali tako vračunali. Ne? No, sej, ravno zaradi tega to sprašujem, ker odpuščajo namreč investicijske banke, ki ravno gledajo borzo in tudi v bistvu napovedujejo, a ne, Goldman Sachs, Morgan Stanley, Barclays, Bank of America napovedala, da bo upočasnila zaposlovanje. Ne govorimo o IT podjetjih, ne, ki masovno in zaposlujejo in potem tudi odpuščajo. Kako recimo doma ti gledaš na to? Jaz moram reči, da sem mogoče malo bolj zaskrbljen kot Aleš, ne. Lik zaradi tega, ker glavna težava je, ne, da smo šli mi iz nekega okolja izjemno nizkih obrestnih mer v zelo hiter skok v više obrestne mere. A ne. In mene skrbi, da so se v bistvu in potrošniki in podjetja nekak razvadla, a ne. Hkrati nam pa nekak trenutno razpoloženje kaže, da ni tiste pripravljenosti za investicije, za zapravljati. Ne. December je seveda tak vesel mesec, ampak mislim, da zdaj po novem letu za marskoga pride do neke streznitve, vstop nazaj v realnost, a ne. Tudi če gledamo, imeli smo mini balon na nepremičninskih trgih po svetu, sploh v večjih mestih, ne, to marski je že spušča, a ne, sploh s tem skokom obrestnih mer, a ne. In to bo predstavljalo v prihodnje izziv, a ne. In tudi je pa dejstvo, ja, recimo, verjetno bojo določene domine zaradi tega padle, ampak je tako, ne. Če bomo videli neko paniko na trgih, kaj če bo ta večja recesija, kot smo predvidevali, ne, mislim, da bo to neka priložnost za vlagatelje, no, da v bistvu premislejo strezno glavo in v bistvu povečajo izpostavljenost nekim naložbama. Ne. Kar je zame najbolj zaskrbljujoče je to, danes, ne, da centralne banke tekmujejo, kjera bo bolj dvigljena obrestno mero, a ne. Na koncu imamo pa 6 mesecev zamika, da se to pokaže v gospodarstvu. A ne? In ta zamik je tist, ki se mi zdi, da bojo centralne banke predolg, tako kot so prej nekako zaspale, prepozen dvigljene obrestno mero, me zdaj resno skrbi, da bojo zelo agresivne pri teh obrestnih merah in bojo šele, ko bo res inflacija zelo močno upadla, prišle do tega ugotoviti, aha, zdaj pa lahko umilimo svojo retoriko oziroma gremo v znižanje. Jaz se pa tudi sprašujem, če lahko ponovno pride do dolžniške krize, recimo gremo konkretno pogledati, vse vlade v bistvu dvigujejo plače, minimalne plače, talajo bombončke, po drugi strani imamo cenovne kapice na različne izdelke, celo na prehrano. Skratka, tukaj je v bistvu so vlade kar precej posegle v tržno gospodarstvo. A ne, in posledice so lahko zelo brutalne tudi konc koncev, ne, ravno zaradi vseh teh posegov. Tudi konc koncev, če pogledamo v Franciji, tam se dogaja cela revolucija vezano ravno na pokojninsko reformo, ker hoče Macron za 2 leti podaljšati delovno aktivnost oziroma delovno dobo ljudem. Ne. Kako lahko vse to, kar se zdaj dogaja, kako te bombončke, ki jih talajo vlade po eni strani, po drugi strani razne te posege v tržno gospodarstvo, kako lahko vse to vpliva potem konc koncev na poslovanje podjetij, vidimo Petrol, recimo konkretno v Sloveniji, če smo konkretni, ne, je kar precej velik problem, ne, ravno zaradi tega. Pa tudi druga podjetja imajo zdaj težave, ravno zaradi povišane minimalne plače. Recimo Daniel, daj povej, kako ti gledaš na trenutno situacijo? Tako ne samo Slovenija, ampak globalno gledano. Globalno gledano, v bistvu, se strinjam s tabo, Marija, ne, države trenutno delijo preveč bombončkov, ne, dvigujejo minimalne plače, kar seveda na koncu, ne, če gledamo iz vidika poslovanja podjetij, to pomeni dodatne stroške delovne sile za podjetja, kot smo že prej govorili, pomeni dejansko zmanjšanje dobičkov, ne, in iz tega razloga se tudi na drugi strani dogaja odpuščanje zaposlenih. Ne. Zraven tega pa še, ne, če gledamo, da gre to za vidika javnega sektorja, ne, da bom rekel,
pravilen pristop je reforma pokojninskega sistema, ne? Ampak seveda, ker bom rekel, ljudje nasprotujejo temu, potem države to sofinancirajo, ne? Sofinancirajo in na eni strani in na drugi strani in potem se s tem tudi zadolženost držav dviguje. Ne? Ampak ne, smo pa na drugi strani pa imamo seveda druga dva dejstva, ne, ko smo jih tudi prej omenili, eno je kupičenje denarja pri bankah, ne? Recimo v Sloveniji je na banka čez 23 milijard denarja, ki je na razpolago, ne? In z tega vidika jaz mislim, da bomo, na koncu bo iz tega nastala ena srednja pot, ne? Ljudje imajo nekaj denarja prihrankov, da če bo prišlo do recesije odpuščen, bo lahko to nekako nadomestili. Na drugi strani bo država pristopila za tega vidika in dejansko nekje se vedno najde srednja pot, da gremo naprej. Ne? Tako da iz tega vidika ne pričakujem, da bi zdaj bila zaradi tega pa nekaj ekstremna kriza. Je pa res, da pa lahko pričakujemo bolj nemirna obdobja, ne? Več recimo protestov na ulicah, več bom rekel negodovanja ljudi v tej smeri, da je treba dela dalje. Ne? Po drugi strani pa seveda vlade pa bojo mogle dejansko pristopiti k temu in reševati zadevo, ker vemo, žal, ne, ko sem že omenil, ne, prej prebivalstvo se stara in vemo, da dejansko za naše pokojnine na koncu mora nekdo delati. Ne? Mislim, da sem pred kratkim prebrala en komentar ekonomista, ki je dejal, da bo leto 23 leto stavk. Kar dejansko, ko se je tudi začelo tehnično gledalo, vsaj pri nas, ne, v tako. Sloveniji. Ne. Tudi pa se ne pa samo tudi pri nas, ja. Se tudi v tujini. Včeraj smo lahko gledali Veliko Britanijo, Francijo, ne, tako da se kar dogaja. Ne. Ja, večji del pogače mora iti zaposlenim, ne, se to bo pritisk na marže podjetje, ne, ki, kot vemo, so vseeno rekordne bile. Ne. Tak da. A gremo biti mogoče malo bolj konkretni? Katera podjetja so na vaši watchlisti, če lahko mogoče poveste, za leto 2023? Se tako dobro do mene rekel, da ne more komentirati, zdaj sem nekako malo mi pravila glede tega. Ja, jaz ne, kakšno imate vi pravila, vi dejansko celo objavljate neke konkretne komentarje. Ja, imamo področje delnice, pa to je. Ja. Ne, mislim, kar se tiče našega procesa upravljanja, zdaj mi, da bi, mi smo zelo taki, bi rekel, majhen obrat na lož imamo, zelo smo neki dolgoročni investitor v podjetja, tako da se tudi, bi rekel, nabor podjetij, v katere investiramo, bistveno zdaj ne spreminja. Mogoče kaj bi vseeno izpostavil, ne, se po takem letu, vemo, indeksi so padli nekje 20%, ampak znotraj indeksov smo pa imeli tudi večje padce podjetij, tako da priložnosti je verjetno ogromno. Najbolj pa bi vseeno izpostavil tam, kjer je bilo največje trpljenje, ne, to pa vseeno vidimo kombinacijo Kitajske pa potrošnika, tako da kot delnice, kot so Alibaba, pa mogoče tudi kakšen v Latinske Ameriki Mercado Libre, ki je bolj vezan na to, ki so res, bi rekel, utrpela ta podjetja, tu mogoče je več priložnosti. Ne? Sigurno ne v nekih defensivnih sektorjih, ki bistveno niso izgubila, bi rekel nekaj Coca-Cola, McDonald's, ki niso bistveno nič opadli, verjetno tu niso zdaj priložnosti za iskati, verjetno tam bolj, kjer so bila trpljenja. Bi pa se pravim, tudi tehnologija, ne? Moče sem prej na robe razumeli, ja samo pravim, da se ne bo ponovilo desetletje, ki smo ga imeli, ker smo šli od 12-kratnika pričakovanega dobička 10 let nazaj v času pandemije na 30-kratnik, zdaj smo nekje na 20, dobre 20-kratnik, kar nekje poprečje, ne pričakujemo mi zaradi tega ponovitve tega desetletja tehnologije, so pa sigurno recimo software podjetja, ki so določeno izgubila 40-50%, ki so tu zdaj znova zanimiva, zdaj ne bi šel v imena, ampak se pravim, v vsakem sektorju lahko mi najdemo neke priložnosti, ker se pravi, indeksi so padli 20%, znotraj indeksov pa smo imeli malo večje padce. Tudi ti največji mega cap podjetja, Google, Amazon, jaz mislim, da so po teh prevrednotenih, ne vem, Google je na 17-kratnik od dobička, verjetno najcenejši zadnje desetletje, ja, ima neke izzive, ampak se pravi. Neke izzive. Google ima kar velike izzive. A bo sploh zvozo je vprašanje. Dobro, to zdaj, kaj je ta umetna inteligenca, pa ta chat, ko imajo od OpenAI, ja, se pravi, imajo izzive, ne, ampak so pa tudi vrednotenja dokaj nizka, ne, čist tak, ne, mislim, bomo videli, ne, kak se bojo soočili s tem, ampak se pravi, priložnosti v vsakem segmentu je ogromno. Tale Google zna biti zelo zanimiva zadeva, je za spremljati, absolutno, ne vem, če je za investirati, morajo ponuditi hitar neko alternativo, pač ne, zato ka... To še bomo videli, ne, bomo videli. Zdaj, kako se bo to razpletalo. To je kar hitra zadeva, se mi zdi, da se kar hitro razpleta oziroma se kar nekaj dogaja, tudi Microsoft je šel zdaj v konkretno investicijo, ja. Ne,
Dobro, Microsoft bi rekel, verjetno on je tukaj se nekako najbolj povezal z tem OpenAI glede, pa bo verjetno tudi v svoj ta iskalnik nekako nadgradil to, tako da to bo izziv za Google. Je pa res za Microsoft pa Apple mogoče kot tista res najbolj varna znotraj te, bi rekel, velike peterice, pa tudi sta tudi z vidika vrednote, bi rekel, najvišje vrednote na posledično, tako da mogoče z tega vidika prej, kot sem omenil, Amazon ali pa Google sta. Ja. Medtem ko pa Facebook, Meta, pa mogoče, ne vem, malo preveč sporen poslovni model, da bi ga res priporočali. Ja, se Meta zna mi tudi priporočali. Meta zna biti tudi kar nekaj težav ravno zaradi vse te umetne inteligence, a ne? Ker pač ne, z vidika oglaševanja je tudi problematično, ker zakaj bi šel, tukaj bojo kar velik izpad imeli, po mojem mnenju, ne vem. Se zato pa je tak, na koncu moraš imeti razpršen portfelj, sigurno bo kaka ideja dve bota se slabo končali, kaka ideja dve bota pa v bistvu daleč presegli pričakovanja. Ne? Se z tega vidika pa tudi mi našim vlagateljem naj ne stavijo samo eno regijo, en sektor, eno podjetje, ampak naj imajo razpršen portfelj. Ja, se to smo pa tudi že tle v Sloveniji, kar predvsej imeli izkušen. Smo okusili tako eno regijo kot eno delanco, tako da vsi vse vemo. Smo imeli lekcije že, ne, v preteklosti. Pa recimo, tako lekcije iz preteklosti, jaz se spomnim pred leti Apple, ne, kako smo se spraševali, ojoj, začela jim bo prodaja pač iPhone upadati, ne, kje bo oni zdaj to nadomestili, ne. Pa so uspešno nadomestili, pa smo imeli pravo pravljico na borzi, a ne. Isto, tle so te težka vprašanja, ampak tle je tako, kot je rekel, le še zelo težko napovedati. Mogoče bomo pa videli, da bo Metaverse ful uspeh čez par let, pa da je danes to priložnost. Ampak zelo težko veš pri teh podjetij, mi si ogromen teh vprašanj postavljamo, ampak ja, to še enkrat več pove, zakaj razpršenost, a ne? Ker tudi ja, mogoče pa na koncu Microsoft, ko bo ta OpenAI implementiral, ne bo to šlo tako gladko, oziroma ne, ima tudi Google svoje orodje, ki je zelo uspešen pri temu že, kar se iskanja tiče. A ne. Tako da, ja, tle je seveda dilem vprašanj velik, ne. Tako da ja, jaz se zelo strinjam z Alešem in mislim, da tudi Daniel se z nama strinja, ne, se pravi, razpršitev je tista ključna. Kar položil ti je. Apple je res bil dobra zgodba. 10 let nazaj, ko je potem Steve Jobs umrl, so jih vsi bolj ali manj odpisali, ne, pa vemo, da je pod vodstvom Tim Cooka, mislim, da dodal več kot 2000 milijard vrednosti, pa niti rabo bil tak inovativen, ko so vsi predvidevali, da brez inovativnosti so zaključili. Tako da, se pravim, te sodbe, kaj kjero podjetje, ni tako enostavno. Ne? Se tudi Tesla so vsi bili prepričani, ampak jaz mislim, da na koncu fundamenti zmagajo in tudi Tesla se je vrnil iz tistih več kot 20-kratnika prihodkov, bliže nekemu vrednotenju, ni še tam klasičnega avtomobilista. Ne? No, daj, Daniel, še ti povej, da ti ne bo zdaj domom polagal besede v usta. Ne, mislim, za mojega vidika, ne, se, če zdaj povzamem to, kaj ste Aleš pa Domin rekla, ne, mislim, za vlagatelja, kar je najbolj pomembno, je razpršenost portfelja, ne. Ne, to je osnova, globalni portfelj, ne, dejansko, ne, glede na to, da prihajam iz investicijskega bančništva, imamo na drugi strani tudi dejansko ETF-e, ki lahko nadomestijo globalne vzajemne sklade, tako da osnova naj bo, ne, globalni portfelj, potem pa se dodajajo dejansko posamezne panoge, ali to zdravstvo, farmacija, ali je to dejansko tehnologija, tako da to je nekako smer, ki jo mora obrati vlagatelj, da lahko dosega dobre dolgoročne donose. Se strinjam, z eno košarico lahko pokriješ kar precej teh zanimivih naložb. Zdaj, ko omenjaš vzajemne sklade, ETF-e, še nekaj drugega bi mogoče tukaj, pa ko smo danes že toliko o centralnih bankah govorili, pa o obrestnih merah, pa to, ne, vidimo, da se tudi dogaja na depozitih, ne, tudi neobanke, neobrokerji že ponujajo kar precej zanimive za nekatere konzervativne vlagatelje depozitne obrestne mere, kako gledate recimo na to, pa dokam se lahko povzpnejo te depoziti? Če gledamo dejansko enostavno slovenske razmere, dejansko na borzno posredniških računih oziroma na trgovalnih računih zaenkrat še ne ponujamo pozitivnih obrestnih mer, pa tudi mislim, da jih v prihodnje še v kratkem ne bomo. Če gledam za kakšnega razloga, ne, dejansko kot banke, pa če gledam dejansko slovenski borzni trg, pa seveda člane borze smo to večinoma banke, imamo na drugi strani dejansko drugi produkt, ki je depozit, ampak dejansko slovenske banke se počasi
premikamo k temu, da, da bojo pozitivne obrestne mere na tej strani, ampak ne pričakujem pa, da bi bil to nekako trend v industriji, ne? Ker dejansko, če gledamo, kaj je osnovni prihodek, pa osnovni cilj dejansko brokerja, kaj pa banke in potem iz tega izhaja razlika, zakaj želijo stranke privabiti z to vrstnimi dejansko pozitivnimi obrestnimi meri tudi na stanje na trgovalnem računu. Zakaj si rekel, da banke nimajo pozitivnih obrestnih mer? Majo, ničlo. Ležarine so že... Ne, mislim, hočem reči v... Ko sem to omenil, sem mislil v razmere, ki so bile dejansko pred negativnimi obrestnimi merami, ker je bilo logično, če si stopil do banke, da si dejansko dobil primerno obrestno mero. Da, bilo, to je bilo 10 let nazaj. Tako, ja, čas gre hitro. Ja, res gre hitro, ja. Ok, a ima še dokašno mnenje o tem, o depozitih oziroma teh obrestnih merah? Jaz bi mogoče klelih, ko si dala to vprašanje, pa omenjaš recimo, kako se v tujini da dobiti, kaj, kako, ne, bi mogoče dal eno tako upozorilo, no, ki je zelo pomembno za vlagatelja, ne, pa se komu zgodi, na hitro gleda, pa sklene depozit v dolarjih, ne, pa ima pa zraven še valutno izpostavljenost. Pol druga stvar je, jaz se spomnim še takrat časov pri nas unga forex trgovanja, ki so pol strani preprosto zginne, ne, se pravi, vlagatelji ne naredijo pač domačo nalogo, recimo, ne, zakaj NLB ne ponuja pač praktično nič na depozitih, zaradi tega, ker ima toliko velik depozitov, da ne rab dodatnih sredstev. Ne? Med tem, ko recimo že v Sloveniji nekatere banke so začele ponujati, zakaj, ker rabijo več depozitov, da bojo lahko financirala svoja posojila. Ne? Tako da kle treba biti previden, sploh pa, ko gremo v tujino, kakšna so jamstva in tako, a ne, da se ne zgodi, da na koncu zaradi tistega 1% dodatnega nekdo pa ostane brez celotnih 100%. Ne? Ja, se strinjam, na to je treba biti zelo pozoren, je pa res, da gre to za banke, ki so v bistvu dobro stoječe banke, no niso to kar spletne strani, ki bojo čez noč izginile. A mogoče se lahko dotaknemo še slovensko borzo? Zdaj, številni pravijo, da je slovenska borza podcenjena, delnice so dividendno donosne, zanimivo donosnosti ponujajo. Kako vi gledate recimo na slovensko borzo? Daniel, boš ti povedal? Mogoče. Evo, bom jaz na to temo seveda. Če pogledamo dejansko slovenski borzni indeks, ne, dejansko je razmerje med ceno in dobičkom malo čez 6, ne, dividendna donosnost je v bistvu čez 7%. Ne, če iz tega pogledamo vidika, kar sem že, bom rekel, prej postrekel za številkami, ne, ugotovimo, da so slovenske delnice še vedno zanimive, ne, in dejansko je smiselno dejansko pravi tudi naložbo za delom premoženja v slovenske delnice. Je pa res, ne, da dejansko Slovenija, glede na velikost trga, nekako, bom rekel, dosti krat ostaja pozabljena kot dobro donosen trg. Na drugi strani pa seveda kot Slovenci so nam slovenska podjetja bliže kot recimo neka tuja, vemo kaj je Krka, vemo kaj je Petrol, vemo kaj je Telekom in dejansko včasih celo preveč pozabljamo na slovenski trg kot možnost naložb. Mogoče tudi razlog iz preteklosti, ampak trenutno so slovenske delnice zanimive. Ja, predvsem zaradi provizije je problem. Ne? Provizije so kar precej visoke in ti odškrtnejo kar precej velik del donosa. Ne? Tako da tudi to je treba opozoriti. Je pa res, ne? Če gremo naprej, obstaja zdaj tudi en neobroker, ki pomogoče investiranje v slovenske delnice za samo 1 €. Ne? Tako da tudi to je pa treba mogoče, dodati. No, mogoče, no, tudi v tej smeri, tudi mi smo se dejansko v zadnjem letu približali online trgovanje oziroma imamo online trgovanje in mislim, da provizije, če v primerjavi gledamo z tujimi brokerji, niso več tako pretirane in stranke lahko dostopajo z zmernimi provizijami tudi do slovenskega trga. Ne? Bo treba še kar malo delati, no, če smo čisto iskreni, no, a še zmer so kar... Se strinjam, ampak nismo pa več tako daleč stran kot pred nekaj leti. Če še jaz dodam oče slovenske delnice, se pravi, mi zdaj kot družba nijamo tega sklada, pa ne investiramo, ampak čisto tako je Dani rekel, ne, vrednotenja so... celotnega indeksa vsa podjetja izjemno nizka, enkratnik, mislim tak enomesten kratnik price earning dobička, ne, in če pogledamo 10 let nazaj, ne, je bilo podobno, moče so bile celo slovenske delnice malenkost dražje, pa si v tem obdobju naredil indeks, mislim, da dobrih 11% na leto, določena podjetja še celo več, teda tudi ta provizija, če ti enkratno plačaš, ne vem, par evrov več, jaz mislim, če si ti dolgoročen vlagatelj 10-letni, pa boš naredil več kot 10% na leto, ti je to v bistvu brezpredmetno, ne.
Tak, da. In jaz mislim, da smo v podobnem položaju kot pred 10 leti, če na 70 let držav slovenske delnice, jaz mislim, da bojo tudi donosi znova solidni, se pravi, mogoče so res malo zapostavljene, so pa tak z vidika vrednoten izjemno value segment, če gledamo globalno, ne, slovenske delnice. Tako da imeti neko slovensko košarico v nekem razpršenem portfelju tudi nič napačnega, ne, po mojem mnenju. Ja, nekateri v bistvu slovenske delnice primerjajo z nepremičninom. Mislim, z vidika same, kako bi rekla, z vidika, zdaj ne moramo čist primerjati, kaj to je, kada bi primerjal jabolka in hruška dobesedno, a ne? Ampak ja, tveganje v bistvu investicija v slovensko delnico mogoče ni toliko tvegano, kot recimo mogoče kakšno drugo, no? Kot si začel, si rekel, da poznamo Krko, Ana Daniel, ampak ja, recimo v primeru Petrola se je pa kar mal, je pa treba v bistvu kar mal, ne vem, mogoče kakšen korak nazaj stopiti pa mal pogledati, kaj se bo dogajalo, ker so zelo odvisni od tega, a bo država vrnila tisto jim izgubo ali ne. Ne? No, glih to sem jaz mogoče še želel povdariti, ne, pa v bistvu mi imamo tudi pozitiven pogled na Slovenijo, zato imamo tudi sklad, ki vlaga v bistvu na domači trg, ne, da ga ponujamo vlagateljem kot neko dopolnitev, ampak ja, spet je tako, treba se zavedati, da obstajajo tveganje, ne, Petrol je bil relativno dobra lekcija za vse vlagatelje, prej tudi vidimo, kaj se dogaja v zadnjih 20 letih s Telekomom, ne, po kakšni poti gre, ne, kaj pomeni, če je politično vodena firma, tudi imamo recimo Luko Koper, ki tudi ne vemo, kakšni bojo na koncu točni stroški drugega tira, ne. Tako da del tega tudi pol upravičuje ta nižja vrednotenja, ampak dejstvo je, ne, dividendne donosnosti so zelo dobre, na drug stran pa vlagatelj nekako lahko dobi to likvidnostno premijo, ne, se pravi, ta veliki vlagatelj jih nam dejansko ne morejo, ker je premajhen trg, premalo se trguje, premalo likvidnosti, premajhna podjetja, in to je neka prednost lahko za domačega vlagatelja, če pripravljam ta tveganja sprejeti. Ok, a gremo še za zaključek, kakšno zaključno misel, pametno misel dati našim poslušalcem? A boš ti začel, Aleš, tako kot sva, ko smo... Ja, mislim se, če bi rekel glavno sporočilo, bi rekel, se pravim, da so pač boljša izhodišča, kot so bila v letu 2022, torej v začetku leta 2023, mislim, da pričakovanje donosi so se izboljšali tako za delnice kot obveznice. Tudi obveznice po dolgem času so lahko del nekega ravnoteženega portfelja. Bodo pa tako kot vedno recesije, bodo paci na delniških trgih, ampak to je del te igre, bi rekel, cena, ki jo plačaš, da pač na koncu dobiš te višje donose, ki so pač zgodovinsko jih tudi delniški trgi recimo ponujali. Tako da, jaz mislim, samo vztrajati, pa ne vem, jaz še vedno mislim, mesečno varčevanje, da se izogneš tistemu lovljenju pravega trenutka, še vedno najboljši pristop za nekega poprečnega vlagatelja, ki se pač noče pretirano ukvarjati sam z kapitalskimi trgi. Doman? Ja, jaz bi se kaj zelo strinjal, se pravi neko mesečno vlaganje v globalno razpršen delniški sklad, a ne, tudi s takim vlaganjem, pol tak let, kot je bil 2022, ok, imaš manj, kot si imel prej, ampak to je samo en izmed, ne vem, 5 let, v katere investiraš, a ne. Tako da, če smo videli rekordno leto 2021, je nekako 2022 bilo neko streznitev, zdaj pa mogoče smo se res, tako kot je rekel Aleš, resetirali, pričakovanje donosnosti so boljše, tako da za naslednjih 5 let se pravi, je treba nekako skladno s finančnim profilom, globalno razpršeno, in mislim, da je to res recept za uspeh. Daniel, še ti? Lahko samo povzamem, ne, razpršenost in dolgoročno nalaganje. To je zgodba za prihodnost. Evo, kratko drmato, to je to. Evo, najlepša hvala za super debato. Saj se bomo še kaj tekom leta slišali zagotovo, veliko bo dogajalo na borznem trgu, tako da zagotovo se še slišimo, tako da iskrena hvala. Hvala za vabilo. Hvala tebi. Hvala tudi vsem, ki nas spremljate. Ne pozabite na dogodek Money How Live, ki bo 20. aprila spisano druščino sogovornikov. Povezavo objavim v opisu epizode. Pa še to, prišla je tudi nova spletna stran money-how.si. Povezavo tudi objavim v opisu epizode. Poslušajte Money How, ne bo vam žal in lep pozdrav.